Danas imamo u programu preskus novega Samsunga Galaxy X Cover s čokolado. Tale čokolada ima naslednjo težavo. Precej trda je in precej stara. Poleg letnic je torej tudi težko razsekati na za konzumiranje primerne koščke. To bomo danes poskusili z novim Samsungom X Cover. Zadeva izgleda tako. No, in to je potem produkt, čokolada razsekana na za konzumiranje primerne koščke.